Nahajamo se na Taboru, eni najatraktivnejši lokaciji v mestu Maribor. Vaša nova hiša bo v mirni soseski le nekaj minut stran od centra mesta. Hiša je v dveh etažah, ki sta primerni bodi si za bivanje, bodi si kot investicija. Pritličje je popolnoma obnovljeno in v modernem slogu. Zgornjo etažo predstavlja svetla mansarda z fenomenalnim pogledom na vrt. Za vaše jeklene konjičke sta urejena parkirna prostora pred vstopom v hišo, po želji pa bo ob nakupu tudi vaš vrt. Osnovna šola, Magdalenski park ter vse kulinarične ter druge zanimivosti so le nekaj korakov stran, zato je hiša popolna tudi za eno ali dvodružinsko bivanje. Pokličite še danes in dogovorili se bomo za ogled.